Razen vi veliko hodite po teh državnih prireditvah, plesnih ni prav, mnogo ste že bili na kakšni plesni prireditvi podobni kot danes. Veliko hodim, ker postavim stari in ne morem spati. Jaz sem blazno rad ples, zelo rad plešem, malo težega pa gledam. Ne spoznam se prav zelo, ampak določen stvari sem zelo všeč. In kater ples pa vam najbolj gre? Ker sem še mlad, so me bom rekel stare dame naučili standardne in latinsko-ameriške plese, tako da nekako sem kljub temu, da v šoli nisem hodil plesno izobražen. Gledam pa rad marsikaj, tudi kakšen balet, ki ni preveč morbiden, si pogledam, morbidnosti ne maram. Pa ostale stvari. Kako vam je bilo pa všeč današnja predstava? Določene stvari so mi zelo všeč, določene stvari pa mislim, da bi se dalo še bolj poživiti. Mislim, da so me določene stvari naprej posnete, kljub temu, da sicer organizatorji zagotavljajo, da ne, ampak mislim, da so ene stvari bile predposnete in to me nekaj motilo trenutka, kot glasbenika, naprimer. Katere stvari? Kaj vam ni bilo všeč? Kaj bi spremenili? Naprimer, ta step se dobro sliši in verjamem, da imajo ljudje, da imajo pisalci mikrofone v čevljih, ampak kljub temu mislim, da je že v zadje še podlaga s tem našopana in mogoče bi se dal brez tega. Ali naprimer, tiste violinistke, ne? Moj mnenje, da violinistke so bile pač playback in jaz bi dražje to uživo.